Kako zgraditi zmagoviti tim, je vprašanje, ki si ga postavlja marsikateri vodja in marsikatero podjetje. Analitični podatki, Exceli, Business Intelligence so zagotovo orodja, ki nam pomagajo ohranjati pravo smer, meriti kurs. Niso pa stvar ali orodje, ki jo potrebujejo zaposleni in posamezniki v zmagovitih timih. Za zmagoviti tim, za zgraditi zmagoviti tim, potrebujemo zaupanje, raznolikost in pa opolnomočenje. Znano je, da zaupanje poceni in pohitri transakcije. Torej, če posamezniki v timu čutijo zaupanje, če vejo, da jim vodja zaupa, bojo manjkrat ali pa delali manj stvari, s katerimi si krijejo hrbet. Si bojo upali predstaviti drzno idejo. Si bojo upali to drzno idejo uresničiti. Če bomo iskali zgolj krivce, bo vsak iskal zgolj varno pot, z varno pot zase. Na ta način bomo težko presegali meje in postavljali res neke zgodbe o uspehih in zmagah. Ste mogoče že kdaj slišali, da, ali pa videli v kakšnih ameriških filmih, da kakšne vladne agencije celo zaposlujejo ljudi, recimo za kibernetsko varnost, ki so delovali na meji ali celo na drugi strani zakona. Zakaj? Ker imajo drug pogled, ker imajo drug način, ker vidijo z drugega zornega kota, ker opozorijo na slepe pege, ki jih mi ne vidimo. In tako ni samo v ameriških filmih, tako je v resnici v vsakem zmagovitem timu. Sprejeti in vključiti to raznolikost, različne poglede, če govorimo ali o generacijah, ali o nacionalnostih, se nam lahko odpre povsem novo tržišče z vidika tako geografskega trga, starostnega trga, produktov. Če sprejmemo to raznolikost, bo ta raznolikost nam prinesla ponovno nove ideje in lahko nove zmage. In seveda, če imamo zdaj te ljudje, ki imajo polno nekih idej, med katerimi vlada zaupanje, kjer se zaupa, da bomo prehodili to pot skupaj, zakaj jih ne bi opolnomočili? Opolnomočili, da sami sprejemajo odločitve, da peljajo ta projekt in na ta način naredimo stvari hitreje. Torej, če želite zmagoviti tim, upeljite v svoje okolje zaupanje, sprejemanje in vključevanje raznolikosti ter opolnomočenje.